Jaz bom zbrat, jaz sem Luka Markošek in danes imam nekaj posebnega za vas. Danes prijem nazaj s Cluster Truckom. Zdaj tega res dolg nisem igral. Z razlogom nisem dolg igral. Ker tako pač nekako zmanjka mi je levelu, ne? Dvaz dober razlog. In zdaj sem pač opazil sem nov leveli, ne? Pač... kot vid... Kaj pa so zdaj? Ne me jebat. Evo ga. Torej, tukaj imamo zdaj nekaj čist novega vita campaign, to so te leveli, ki smo jih že naredili, pa imaš Halloween, pa Holidays. Gremo zdaj na Halloween, ker danes je nekaj posebnega. Danes, če umrem, si moram dati clean na faco. In kakor vete, nazadnje s tem cleanam, ni glih nekaj, ne vem, kako fajn bilo, boleč ko se svinja. In očitno vam vsem zelo všeč, ker sem imel 15 lajkov na tistem videu. In en dislike, ne vem, kjer prišli, če dislike-o. Pa še nekaj, Halloween še nisem igral, ker pomeni, da lahko ure tole zajebem, sam ga sjebem. Ja, okej, to ni to slab začetek. Okej, jaz ne vem, ko sem te... Ne? Fuck, ne. Fuck! God damn it. Okej, to ni tako slab začetek. Malo me tudi na hel spominja, če se spomne, kjer tako ful podoben, tele križi pa grobi in zdaj, da bom crpno jele. Pizda. Fuck it! Če mi crkneš, zdaj, da te obijem, presježem. O ja! Fuck me. Just fuck me. Seriously. Lesijen kli nisem v plastičem bajeb trikrat bobolijo. In že tule niglih brez bolečin. Moj klini. Fuck! Okej. Oh shit. NEIN! Scheiße! Oh! Ah, ja! Okay, Ziel! Okay, Goal! Oh my god! Zdaj bavaš se z mano, jele! Kako naj prijem do gola? To je dejansk nemogoče bilo zdaj, da. Ne mi rjaš, da sem bil tu plis. Come on! Yes! Oh, shit. Okej. Pizda. Resen. Ja, evo ga. Zdaj se hoto klinu zjet, what the fuck? Oh shit! Fuck! Ja! Ne me jebat. Okej, tu so on, ne ni. Shit. Oh my god, no jed ga moram, fuck you. Damn. Nigga. Ne ujevat, stari. Da možem! Kako?
Kako? Čaki. Oooo! Strašio se je, se tu pezdežu smije. Oh my god, okej, zadnji level. Okej, shit. Ne! Okej, končal sem. Vrm! Hehe! Dajmo dovolj tole. No, ej, iskren, tule je lepa faca, ne. Oh, shit, še enega moram kasi. Sploh nisem prišel, da imam še enega gore. Ok, to je moj vrat, Dvanc. Ok, 22 jih je bilo. Ok, iskren bom, dejte komentirati pod telem video tam za nove challenge, ker jaz se ne znajdem. Jaz sem totalno brez idej. Rabi kakve boleče challenge, pa... jih zelo težko delam. Najbolj nekaj, ker je možen za mene, da naredim. Pač rečemo, zdaj če mi v to ne vem kakve drage futra pa tu napisam, veš, da nam to delo. Da je nekaj, ker je težkega, pa da lahko doma naredim, brez problema. Tudi ja, tu bo tu. Hvala lepa, ker ste gledali, če vam bilo všeč, lajkajte in se spravite se in se vidimo naslednjič. Adio!